Danes sem se oglasil pred policijo z namenom, da podam kazenske ovadbe zoper sodnico Zalar Kocijančič, ženo bivšega ministra za pravosodje. In sicer, z njo imam slabo izkušnjo, oropala me je pravice do poštenega sojenja. Zagovarjal sem se sam, zato me je prinesla okoli. Imel sem kompletni dokazni material za vse, kar se mi je zgodilo v moji borbi proti podjetju Žito, kako so mi podtikali umazane stvari, kako so me prevarali in kako me je pri vsem tem zavedal kriminalist. Poleg kriminalista je vpleten v to zadevo tudi tožilec Benulič Matija. Ime kriminalista je Stane Pungarčar. Za vse te osebe imam dokaze in na sodišču sem mislil, da jih bo sodnica Zalarjeva upoštevala. Sodnica Zalarjeva ničesar od tega ni upoštevala in me je celo arogantno obsodila, da moram v medijih dati javno opravičilo zaradi obrekovanja, ter me obsodila na 4 mesece zapora pogojno. Moram reči, da z mojo moralo to ne gre skupaj, jaz ne morem priznati nečesa, česar nisem naredil, moje trditve so bile resnične, kar sem Zalarjevi tudi dokazal. Vendar ni upoštevala ničesar od tega, ni povabila niti mojih prič, niti se ni posvetila dokazom, niti posnetkom, kjer dokazujem, da je bil kriminalist, da me je kriminalist dobesedno zavedel. Končno je prišla ta zgodba v medije in danes sodnica Zalarjeva kandidira za najvišji položaj proti korupciji. Mislim, da bi ta oseba mogla končati v zaporu, ne pa, da bo še nadalje na takem položaju, zato da bo lahko skrivala, kaj je zadnjih 20 ali 30 let počela. To je tudi njen namen, zakaj kandidira. To je moja izjava.